Belokranjci, ki bodo prvo tekmo odigrali v gosteh z ekipo Roltek Doba, so, kot pravijo, na novo sezono dobro pripravljeni. Sicer ekipa se je zbirala praktično do začetka prvenstva, vendar mislim, da smo zbrali dobro ekipo, da bomo igrali kar vidno vlogo v tej drugi nogometni ligi. Njihovo mlado moštvo so namreč okrepili 6 izkušenimi igralci. To so Amel Mujaković, Damir Čehić, Patrik Bordon, Matjaž Lunder, Jure Šuman in vratar Tomaš Švidergar. Sicer bomo rabili nekaj časa, da se igramo. Upam, da čim prej za nas boljše. Trdim, da bo huda konkurenca in da bo dosti više bi mogli biti na lestvici, ko smo bili v lanski del. Probali bomo odigrati pametno, taktično 2 kola. V teh 2 kolih se bomo spoznali, fanti bojo spoznali prvenstvo. Moč druge lige je sigurno dosti velika in ni heca, ni šale. Vzdušje v ekipi, ki jo bo še naprej vodil trener Branko Vrščaj o pomoči Janija Pateta, je odlično. V samem nogometnem klubu pa jih čaka še veliko dela. Finančne dolgove kluba so sicer uspeli toliko poravnati, da lahko normalno tekmujejo naprej, tudi zahvaljujoč prodaji igralcev. Res smo prodali v zadnje 2 leti 2 igralce, enega v Gorico oziroma v Italijo, drugega fanta v turško prvo ligo, tako da to je tudi pripomoglo s stabilizacijo nekega finančnega dela v klubu. Ker so prepričani, da Bela krajina potrebuje drugoligaško moštvo, bodo storili vse, da se klub obdrži na tem nivoju, pravi Kralj. Kar se tiče rezultatskega dela, sigurno imamo ekipo za vrhni del lestvice od 5. mesta proti gor. Upam, da bomo tam, ki moramo biti, ne tam, ki Bela krajina spada, ne tako, ko je bo spomladi.